V središču mesta se vsak dan na znameniti poštni, večni gosposki in romantičnem grajskem trgu tako dopoldan kot popoldan vrstijo številni koncerti, ki jih vse do konca tedna prinaša projekt Pozor, muzika na cesti, novost letošnjega festivala Lent. Gre za nov sklop v koncertov v okviru festivala Lent, v okviru katerega organiziramo številne koncerte po treh različnih ulicah oziroma trgih v Mariboru. Vsak dan imamo na vsaki ulici po dva koncerta, skupaj torej šest, skupno število, niti ne znam zračunati, toliko tega. Trenutno imamo tukaj duo World Strings, duo, igra ta skladbo Summertime. Trenutno so na Gospodski ulici oziroma na Jurčičevi mlade dame s flautami, kvartet Flaut Traverso. Zelo kmalo bo nastopil tudi Luka Gluvič, kantavtor, z lastnimi besedili in glasbo. Tako je danes, dopoldan na poštni, nastopil World String Duo z Igorjem Bezgetom na kitari in brenkalih ter Tadejem Kamplom na kontrabasu. Vrhunska glasbenika, znana v mariborskih krogih, črpata navdih za ustvarjanje iz različnih glasbenih tradicij, ki jim dodaje ta avtorski vložek. Na križišču Gosposke in Jurčičeve pa je bil danes kvartet Flaut Traverso. Njegove članice so začele delovati skupaj v študentskih letih, zdaj so že profesorice na glasbenih šolah. Izvajajo svoj železni repertoar komorne glasbe, ki mu dodajajo moderne tehnike igranja in se podajajo v etno, latino in džezovske vode. Na grajskem trgu pa je bil odličen kantavtor Luka Gluvič s folk in country rock glasbo. Vsestranski umetnik, ki je tudi prozaist, dramatik in igralec, član Big Benda Grosuplje, piše in ustvarja svojo glasbo. Poje pa svojim posebnim raskavim glasom. Ulična glasba zajema razne zvrsti in različne zasedbe. Ni več presenečenje, da najdemo na ulicah glasbenike, ki sicer nastopajo na gledaliških in večjih odrih. Gledališča imajo svojo publiko, medtem ko ima glasba neko drugo publiko. In, torej v okviru letošnje linije koncertov bomo slišali in videli povsem različne zvrsti, glasbene zvrsti. Pravzaprav ni ničesar, kar se tukaj ne bo zgodilo. Imamo klasične zasedbe, godalne kvartete, potem imamo rock bende, veliko je džeza, tudi nekaj etno glasbe. Skratka, za vsak okus se najde nekaj. Projekt Pozor, muzika na cesti bo do konca tedna ponudil različne zvrsti glasbe v raznolikih glasbenih zasedbah, ki sicer niso številne. Gre za kantavtorje, ki nastopajo sami ali pa glasbene skupine do 7 članov. Koncerte smo planirali glede na številnost zasedb. Tako imamo v tej ulici recimo manjše zasedbe, medtem ko so za grajski trg recimo predvidene malo večje zasedbe. Število se pa pač, torej, glasbene zasedbe, ki se bodo pojavile, šteje od 1 do 7 članov. Mini koncerti projekta Pozor, muzika na cesti so brezplačni. Vse do konca festivala Lent se boste med 11. in 13. uro ter med 17. in 19. uro lahko ustavili na poštni, v Gosposki ulici in na Grajskem trgu, kjer si le vzemite čas za poslušanje glasbe, ki vam bo razvajala ušesa.